pri pomoči žrtvi nenadnega srčnega zastoja niso vsi avtomatski zunanji defibrilatorji AED enaki. AED Defi 5 pomaga reševalcem z navodili v realnem času in uporabniku prijaznimi. Meditek Defi 5, ki ga priporočajo zdravstveni delavci, ima gumb za pediatrični način, ki zmanjša moč pri otrocih in preprečuje opekline srčne mišice. Indikatorji LED pomagajo pri sledenju navodilom. Infrardeča tehnologija za prenos podatkov v računalnik. Dva jezika, med katerima lahko izbirate. 5 stopenj glasnosti, da lahko jasno slišite glas in napravo uporabljate kjerkoli. Naprava Defi 5 ima dnevni, tedenski in mesečni samopreizkus, ki vam pomaga ugotoviti, ali je naprava AED pripravljena za uporabo. Priložena je torbica za prenašanje AED, ki vam omogoča, da napravo uporabljate, ne da bi jo izvlekli. Ima predavček za komplet prve pomoči in varen predavček za vtičnico za elektrode AED, ki jo ščiti pred vodo in prahom, ter odsevne znake za uporabo po noči. Računalniška programska oprema Defi Soft, ki je priložena napravi, prikazuje informacije o stanju, do katerih lahko dostopate med uporabo naprave Defi UTS, kot so čas dogodka, opis in bolnikov elektrokardiogram. Prek računalniške programske opreme lahko spreminjate tudi jezik pozivov in glasnost. Si oglejmo AED Defi 5. Komunikacijska vrata, infrardeča vrata za prenos podatkov v računalnik. Indikatorji LED stanja, pomaga pri upoštevanju navodil. Gumb za udarce, ki ga je treba pritisniti, ko je popolnoma napolnjen in utripa rdeče. Zvočnik, za napotke z navodili. Gumb načina, za izbiro razpona moči za otroški ali odrasli način. Ročni nosilec, za udobno prenašanje in enostaven oprijem AED-a. Gumb za vklop in izklop, za vklop in izklop naprave ter povezavo AED-a z računalnikom. Vtičnica za elektrode, za priključitev elektrodna AED-a. Vizualna navodila, za vodenje in pomoč korak za korakom. Ohišje naprave, trdo ima visoko trdnost, je lahko ter zagotavlja elastičnost in odpornost. Če je oseba nezavestna, morate najprej preveriti, ali diha in se odziva na dražljaje. Če se ne odziva, morate nemudoma poklicati številko reševalne službe ter navesti primer in njegovo lokacijo. Bodite pozorni na gibanje prsnega koša in prisluhnite zvoku dihanja, nato pa začutite, kako zrak izhaja iz ust. Preverite puls poškodovanca tako, da položite kazalec in sredinec na vrat ob sapniku ali da položite dva prsta med kost in tetivo nad radialno arterijo. Čim prej začnite izvajati umetno dihanje, saj je po 10 minutah poškodba možganov nepopravljiva, 6 pa veste, da je reševanje žrtve res v vaših rokah. Med oživljanjem je potrebno nekaj časa, da se kri začne gibati. Zato je zelo pomembno, da močno in hitro pritiskate, da povečate pritisk, da se kri pretaka v možgane. Pritisnite vsaj 5 cm globoko, da stisnete srce in omogočite iztekanje krvi. Da bi kri tekla, je treba pritiskati 100 do 1-2 krat na minuto. Pripravite 2 vdiha za reševanje poškodovanca. Prvi vdih zadržite za 1 sekundo in opazujte, ali se prsni koš dvigne. Če se prsni koš dvigne, vdihnite drugič. Če se prsni koš ne dvigne, ponovite nagib glave in dvig brade, nato dajte drugi vdih. En cikel je sestavljen iz 30 stisov prsnega koša, ki jim sledita 2 cikla vdiha. Pazite, da ne naredite preveč vdihov ali da ne dihate premočno. Nadaljujte s stiskanjem prsnega koša, da obnovite pretok krvi. 30 stisov prsnega koša, ki jim sledita 2 vdiha. Ko je naprava Defi 5 AED vklopljena, bo začela govoriti po glasovnih pozivih. Izbrati boste morali način, bodi si za odrasle, bodi si za otroke. Dobili boste navodila, da položite blazinico na goli prsni koš bolnika, kot je prikazano na plastičnem listu. Nato boste dobili navodilo, da se ne približujte bolniku in se ga ne dotikajte, medtem ko naprava Defi 5 analizira srčni ritem. Odstranite oblačila z bolnikovega prsnega koša.
odprite embalažo elektrod. Odstranite elektrode z zaščitne folije. Če je žrtev odrasla oseba, elektrode namestite na zgornji desni del prsnega koša in spodnji levi del prsnega koša. Elektrodo na otroka lahko pritrdite na dva načina. Če je otrokovo telo veliko, elektrode namestite na mesto odraslega, če se elektrodi ne dotikata. Če je otrokovo telo majhno, eno elektrodo namestite na sredino prsnega koša, drugo pa na hrbet, če je bolnikovo telo majhno in se elektrodi dotikata. Če je ritem videti takole, lahko vidite, da srce ne črpa več učinkovito krvi, da je ritem smrtonosen in ga je treba hitro ustaviti. Ko samodejni defibrilator DeFi-5 analizira srčni ritem in pride do te ugotovitve, vas bo z glasovnim ukazom pozval, da pritisnete rdeči gumb za šok. Naprava DeFi-5 spošlje električni tok skozi srce in nazaj. Namen šoka je, da za zelo kratek čas popolnoma ustavi neusklajen srčni ritem in mu da možnost, da se vrne v normalno stanje. Potrudite se po svojih najboljših močeh in ne obupajte. Avtomatski zunanji defibrilator DeFi-5 vam daje priložnost, da nekomu rešite življenje. DeFi-Soft. DeFi-Soft je računalniška programska oprema, ki podpira sprejemanje podatkov, poslanih prek infrardečega signala. Očitavanje elektrokardiografskih valov, nastavljanje jezika in glasnosti glasu naprave DeFi-5 ter shranjevanje podatkov o snemanju. Z dolgim pritiskom na gumb za vklop in izklop vklopite infrardeči senzor. Po izbiri jezika programa DeFi-Soft vnesite serijsko številko naprave in z dolgim pritiskom gumba za vklop in izklop aktivirajte podatkovni sistem programa DeFi-Soft. Program DeFi-Soft bo prikazal informacije o stanju, zabeležene med delovanjem naprave DeFi-5S, vključno z vrsto, časom dogodka, opisom in elektrokardiografskimi valovi. Pojačitev elektrokardiografskih valov lahko nastavite na 5 mm, 10 mm ali 20 mm. Hitrost valovne oblike lahko nastavite na 12,5 mm, 25 mm in 50 mm. Podatke lahko tudi natisnete in shranite.